Dober večer, dame in gospodje, lepo pozdravljeni v spopadu generacij in pro turnirju, ki bo letos prvič online. Do zdaj smo to zmer delali v dvorani z ljudmi, letos pa smo rekli, bomo spustili en virus na svet, ki se nam ne da več družiti s folkam in bomo delali vse stvari sam še v doma. In zdaj smo vsi, to kar smo zmer hoteli biti, lepo zapečkari doma, Spravo, impro turnir, to pomeni, da danes bomo delali impro predstavo, kar je načeloma dosti podoben temu, kar zmer delamo, samo še z dodatnim poudarkom, da vse, kar danes počnemo, je improvizirano, nič naprej pripravljeno in tudi zelo veliko bomo rabili vašega inputa, tako da lahko kar date v komentarje kakšne predloge, ker to je osnovni način komunikacije, kaj bomo danes mail. Lahko mi date kakšen prostor ali pa kakšno čustvo ali pa kaj, pa bomo to nekje že uporabili. Katja že piše, da je seksi šepetanje danes bilo ekstra potiho. Matjaž, aloh neki seksi za šepetaš samo za njo, prosim, malo bolj na glas. Aloh. Čaki. Aha, aloh kamera izklopaš, tako je. Daj. Oja, kaj je zdaj, Katja? Ja? Okej, hudo, ni za kaj, Katja. Evo, tako kot zmer, ti kdo je rekel rdeča kapica, zanimiva asociacija. Evo, tako kot zmer, ta video je zaston, tako da vstopnina, ki jo imate in ki jo morate izpolniti, je, da tole šerate naokol, tako da bo čim več ljudi lahko to videli. V primeru, da pa boste šerali, pa boste še zmer imeli občutek, kakor nekaj bi pa mogel dati, ker sem dober človek, pa bomo zdaj v komentar tudi dali en link in če vam je všeč, kar vidite, pa če smo vam mi všeč, ker nas več časa gledate, lahko kaj donirujete na PayPalu, zato ko pa je to zapravimo za opremo, pa zato, da Dino ne živi na ulici. Kogarkoli, danes imamo dve ekipi, ki se boste med sabo potegovali za vašo naklonjenost in tudi vi boste določili, kdo bo zmagal in kdo ne in dajmo jih kar spoznati. Prva ekipa bo ekipa starcev, zaradi tega, ker so starejši in imajo manj časa še na tem svetu in sicer ekipo starcev danes predstavljajo. Prvi, ki ga bom napovedal, ima prav danes rojsten dan in ta rojsten dan je tudi ključ, zakaj je iz prejšnjega starostnega razreda zdaj prestopil k starcem. To je Matjaž Peklaj. Živjo, Matjaž. Hej, kva je zdaj? Vse najboljše ta star. Ja, hvala. Prav danes imaš rojsten dan, boljš ne bi mogli biti. Prav danes. Vse zato smo tudi začeli ob torkih oddajati, ker jaz sem si že vnaprej splaniral, da ob tork bo se prav predstava in to sem hotel deliti s vsemi našimi prijatelji. Ja, dobro je. Vse je splaniran. Ti nisi pa sam v starcih, zato ker starih je kar velik in s tabo pa sta še Goran Završnik Goco. Živjo, Goco. Živjo. Hej, čau. Živjo. In pa seveda še Boštjan Gorenc, pižama. Živjo, pižama? Živjo, živjo, živjo. Evo, zdravo. Jaz bi rad sam povedal, da to, da ima Matjaž danes rojsten dan, je ista fora k Elvis Jackson na koncertih, zmeri ga ima on danes rojsten dan. Ja, jaz upam, da boste to probali uporabiti za to, da boste malo čustveno prosili ljudi, da bojo z vas glasovali, ker valjda ne bo on zgubo na rojsten dan, a ne? Ne, zihar ne, zihar ne. Ja, točno tako. Kdaj vam imate video rojsten dan, da nam bo zdaj samo... Enkrat med karanteno. 20. maja. 20. maja. 23. Goran, bomo do tvojega rojstnega dne že v zuni. Ja, daj upam, da bomo. Bomo. Ok, no, vi ste starci, dejte si zdaj izklopati kamere, zaradi tega, ker bomo pozdravljali še vaše nasprotnike in tako kot vedno starosti je vedno nasprotnik mladost, stari ne skačejo čez most, zato kaj vse boli, mladi pa skačejo na glavo, kamorkoli hočejo in danes so tudi skočili v tale turnir in sicer med mladimi nekdo, ki je večno mlad, predvsem zato, ker mu mi vsi dajemo žepnino, Dino Kapitanovič, že Dino? Živjo, živjo, večno mlad. Večno mlad, večno. Vse prav, jaz te spoštujem, to je fantastično. In pa še nekdo, ki je mlad po duši in pa tudi zgleda še mlajši kot kdorkoli drug od vas. Rok Škrlep, že Rok. Aloh, jaz tudi nekaj povem.
Povej. Jaz bi to povedal. Jaz sem imel včeraj rojsten dan in men danes peklaj voč, ej, fuck, sorry, zamudil sem, ampak vse najboljše. In jaz sem ga tako malo napizdil, ej, lej, ne moreš pozabiti, ampak thanks. In a ti sem mu pa danes voščil? Peklajem nisem mu voščil, nisem vedel, zdaj sem zvedel. Sem zvedel in se počutim kar malo slabo. Sorry, Matjaž, vse najboljše. Še enkrat toliko, kva se reče s ljudem pri tvoji starosti. Okej. Okay. Ne. Ne vem če. In pa imamo tudi še enega, ki si bo prižgal kamero, zaradi tega, ker si jo je prele izklopil. To pa je Tim Karen. Živ, Tim? Yes, živa. Živ. Lej, kdo je mlajši? Kdo odvo... Dino, a si ti najmlajši po letih? Nisi, ne? Ne. Rok Škrlep, valjda. Rok je najmlajši. Ja, Rok je tako 13 let, lej, poglej to faco, no, lej, kaj še ni. Rok bo naslednje let šel čez pubertetom. Cool, evo, lej, so srečo, vi imate energijo, ampak starci pa imajo izkušnje, tako da bomo videli, kdo bo zmagal. Lahko si starci nazaj noter pridemo, da naredimo prvi žreb. Dobil sem samo en komentar, če, da ste ful potih. Kdo je potih? Jaz potih. Aha, ste šli pa na glas. Ok, super. Vse je v redu. Aha, Sara že sprašuje, kdo je tle star? Aha, jaz sem 47. Okay. Wow. To ni tok velik, to ni tok velik, gora, ne se sekirati. Jaz ste ljudi sekiram. Jaz bi sam rekel, da kljub temu, da sem drugi najstarejši v temu streamu, ma mislim, da največ las. Najnižje čelo od vseh. Tep se ne, tako ne dviguje, ampak se ti zmanjšuje, mal ne boš več videne. Dost kriza, da moreš kar lep pri svojih 13-ih si combo over naprej delati. Dino si skriva strako vse, ste videli? Ja, jaz to plešic, ne, se drugače nijem. To je ta Lado Bizovičar frizura. Ja. Kao, ono, vse je v redu. Skos imam lase. ok, lej, zdaj moramo določiti, kdo od vas bo začel. Jaz sem pomislil, da bi lahko starci, jaz hočem, da vi imate, da vam, ne vem, 20 sekund, pa da se med sabo podebatirate, kaj je neka fraza ali pa nekaj, kar je zares mlade. Kaj mladi zdaj uporabljajo in bomo to naredili, pa bomo to napisali v komentar. In tisti, ki se s tem identificirajo, če to polajkajo, pa če to dobi več lajkov, kot je ena fraza, ki so jo stari uporabljali, se pravi mladci, vi morate pa eno staro frazo. Kaj recimo so govorili, pa je bilo cool v 1980 ali pa v 90-ih ali pa kaj taga. Se pravi neko staro frazo, vi pa neko mlado frazo in to mu dalo komentar in tista, ki dobi več lajkov, tisti bojo lahko izbirali, začnejo ali ne. Ok, imate 20 sekund, ali pa 30 sekund, dajmo reči. Škrlep, ti si zgodovinar, daj Škrlep, zgodovinar. Časno ne govorijo več, a ne, mladina. Ko bomo samostojni, bo boljše, to so čas govorili. Ja, je, to se meni zdaj čisto redu. Naša je to naša. Da fraza od mladincev je, a ste bili kdaj zuni brez maske? Ja. A ja, kakšnih teh ful mladih zdaj. Ja. A ja, mislim, a to generacijo misliš, kaj so tlele, tele, a ne bom imel leta redne delovne dobe. Mislim TikTok generacija. Mislim TikTok generacija. Kaj je to pokojnina? To, ja. Evo, to. Vaša fraza za mlade je, kaj je to pokojnina. Okay. Prej sem pozabil povedati, imamo režiserja danes, Nate Schmidt je naš režiser, živo neko? Je dober dan. Ej, a lahko ta prvi komentar že pripraviš, kaj je to pokojnina? Tudi 30 sekund je šlo mim. Vi ste se pa odločili, mladci, kaj pa boste vi? Škrlep. Ja, mi smo se pa odločili, ko bomo samostojni, bo boljš. Uh-huh. Ko bo samostojni, to je naša fraza. Bo boljš. To je tudi fraza mladincev, ki pač, sanjajo o tem, da bojo enkrat svoj stanovanje imeli. Se pravi, oboji ste šli malo politično, ne? Boom. Ne, to je hočeš, da gremo res politično? Ne, res, ne. A gremo Goran, ven te bom vrgul. Ok, super, se pravi, če vam je bolj všeč fraza, kaj je to pokojnina, lajkite stavk od starcev, če se pa bolj najdete, ko bomo samostojni, bo boljš, pa potem lajkite od mladincev. Modal... Ej, hud vrček, ker. Tako vseeno si lulat prijel, ko si pred mikrofonom začel natakati. ASMR. Pižamo. ASMR zdaj. Indijanskih pesem.
Za enkrat vodi Boj. Izjava, ko bomo samostojni, bo boljši in sicer s 35 lajki. To zato, ker je resnica. To zato, ker je resnica. Odem. To... Proti ja, kop? 35 proti 20. Dejmo, okay. Dejmo malo, no, za penzije. Dejmo, ene lajke za penzije. No, dejte, evo. Dejmo, no. Tisti, ki ne lajkate našega... Malo fene, spodbudite, ja. Se bodo vaši lajki naš tretji pokojninski steber. A lahko monetiziramo to? Za lajke. Kripto lajki za penzije. Kripto lajki. Ok. Like poglej, za nas je Schmidt, like boj. Za Slovenijo. 46-29 v korist mladeničev. Gremo. Jaz mislim, da je to kar to. Dejte lajka to, kar ima Matjaž rojsten dan. Takoj si šel na to. Evo. Ajde. Ne bi ga imel včeraj. 5 sekund, če bila 4, 3, 2, 1. Schmidt, okay. Povej, koliko je. 51 proti 1250. Rojstni dan je, mislim, da... Ne, 52-37. Ok, se pravi, mladci so ja. Zmagali, ko bomo samostojni, bo boljš. Povejte, a boste začeli? Ja, a boste začeli, ali boste drugi? Kva, začnemo, ha? A, mislim, Škrlej, da ti moramo še izbirati, vidiš to. Škrlej, preč, butem. Ta star zdaj mi povej drugače. Ja, mi bomo začeli, je. Okay, super, ok, prav. Wow. Skor sem ugasnil si tole. Ok, super. Starci, prosim, izklopite kamere, ampak ne pa izkrovati mikrofonov. Mladci, vi boste pa zdaj imeli en online sestank enega podjetja. Online sestank enega podjetja in prosim bom naše gledalce, da povejo en... kakšno podjetje je to? Lahko je podjetje, lahko je šola, pač kjerkoli imaš lahko online sestank. Prosim, v komentarji napište, kakšno podjetje, društvo, šola, kaj to je, kaj počnejo tam, kaj, kakšno so, kaj to. Podjetje, ne vem, gumijastih račk ali karkoli že. Ki bi bil Škrlep lahko zaposlen, recimo, to si predstavljate. Ali pa ne si tega ja. Predstavljate. To, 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 podjet... to si zdaj ful zožo. To si ful zožo zdaj ves koncept. No, tam bi bil lahko Škrlep zaposlen, to ga vidim. To ga vidim. Škrlep za ston dela. Jaz sem ga videl že nas, ga, Škrlep bi trajval na tisti strani. Ok. Jaz bi, kar povej, no. Sašo, preden zaključim ta stop. Hvala, se pravi, ja. Gledali bomo online sestank neke skupine ljudi, ki nekaj delajo, vi boste povedali kaj. In pa, ko bomo izbrali, ali mi to hecno? Podjetje za pesništvo. To je zelo hecno. Zelo. Imamo podjetje za pesništvo tudi, turistična kmetija. To je hodo. To je zdaj sploh thriving business. Aquafresh. Kaj? Podjetje proizvodnje cepiva. Ha, nekdo hoče še bolj jo to sceno. Prodaja zraka z Marsa. Kaj vam je všeč tukaj? Jaz bi vzel mogoče... Podjetje za izdelavo magnetnih žensk. Ja, to je... imamo podjetje za izdelavo poezije ali pa Herbalife, ajde, dajmo reči. Ali pa veganska jajca, ne, dajmo to. Spravo... Pa se Herbalife pa veganska jajca, to tam drugače. Ajde, dajmo bomo vzeli Herbalife, to je taka lepa, lahkotna tema, ki smo začeli tako politično. Se pravi, vi ste Herbalife podjetje, boste imeli online sestank, zdaj pa tako, vsi ljudje, ki ste, ki tole gledate, v komentarji napišite različne stavke. To naj bojo čist naključni stavki, naj ne bojo sploh povezani s Herbalifeom, samo random stavki, lahko so velelni stavki, napište par teh, napište par vprašalnih stavkov, pa tudi par samo stavkov s piko, in, oziroma povedi, no, da ne bo kdo zdaj mi tukaj vse bil, to je... Sem enostavčno poved. Karkol, napište mi cele stavke. In zdaj oni bojo imeli online sestank in jaz vam bom, jim bom noter lahko dajel stavke in ko bojo, se bo na ekranu pojavil cel stavk, ga bojo mogli smiselno uporabiti v tem. Škrlep si hoče prizoru. Frizura popraviti, to je najbolj smešna stavka. Pa mu ne gre, to je hudo, ja. Evo, dejte na ključne stavke napisati, ene par jih že vidim in jaz mislim, da jih je že kar dovolj. Da lahko začnete. Fanti, jeste pripravljeni? Ja. Ok. Attention. 3, 4, 2, 3. Fanta. Fanta. Yeah. Ok. Hvala, ker ste prišla na Zoom. Ne. Edina delavca sta še. No, to bom rekel. Edina delavca sta še in ne bom rekel, cifre niso dobre. Cifre niso dobre.
ideje rabimo, ideje. A vi mene slište? Jaz, Anže, slišmo te. Slišmo te, Anže, vsi te vedno slišmo. Skos. Povej, no, povej. Ja, jaz imam eno idejo. Jaz mislim, da bi mogli začeti prek interneta prodajati stvari. Prek interneta? Prek interneta. Zdaj kako, je kako? Korona, mene babica spletla dvojne štumfe. In ko sem jaz dal te štumfe gor, sem gotovo, da jih sploh ni spletla ona, ampak jih naročila prek interneta. Še babica kupuje prek interneta. Je bela cesta. Boris, kaj ti misliš? Ok, prek interneta ena ideja. Ok, Boris, kaj pa ti misliš? Ja, že ima point drugač. Jaz bi sam rad, še preden gremo na ideje, bi jaz sam rad poudaril, da to ne pelje več nikamo. No, jaz bi sam rad poudaril, da že letos nismo pa dobili pač službenih sukničev. No, mislim, moramo malo počakati s temi sukniči. Številke so tako, pa, tako, no. Janko, vi imate cel kup sukničev. Ja, vi pa imate en kup enih sukničev. To sukniči, to so pet za šefe, no. To je Bobožičenca, no. Bobožičenca? Kdo je tu šef? Ja, vi ste šef, ne, mi da sem pa spodi, Janko, piramida. Ne, jaz nisem šef, meni jaz nisem, jaz sem tudi v sredini, ne. Dajte, bom jaz malo zaigral na kitaro. Ja, jaz mislim... Lej, to je prispodoba naše firme, vse se ruši, ja. Ok, Boris, lej. Ne vem, če bo to rešil, ampak dejmo probat, velikrat pesem reši zadevo. Janko, dejte sam moment, lepo prosim, jaz tudi ne maram Anžeta, ampak dejmo mu možnost. Ta sestanek bi kobot bil mail, sam z mene zdaj poglej, prek interneta dejmo prodajat, ful dejmo prek neta zavajat. Ta sestanek bi lahko bil mail. In tako naprej. Tudi to moja ideja. Lahko bi imel kakšne take spote, da privabimo ljudi. To je pa prva dobra ideja. Jaz sem mal pijan, ampak vas imam tokrat. Jaz vam bom povedal, jaz vam imam tokrat, ker ste edina, ki tle še delata, ampak tudi ideje imate dobre. Lej, Boris, jaz te bom fuknul ven, če ne boš imel boljše ideje, kot sem že zdaj. No, nočem pritiska dejati, ampak Boris, fuknul te bom ven. Lej, ta pesem je nekaj, kar rabimo, ti pa nič ni sprenesel v tej mizi. No. Ampak ja, Janko, če mislim... Boris ven vržemo, pol ne bo več piramida, pol bo samo še premica. Daljica, Anže, ko smo pri temu daljica. Aj prav, shit, potres! Ne, se je prvo ga ni, prvo se je sam na Hrvaškem, Boris. Pri meni je bil tudi, To je poj nekaj velik potres. A ste vi dobri ste občini? Ne, jaz sem Dubrovnik. Prikolci, valjda. Janko? Lej, kako je to mogoče? Boris, ti si meni všeč. Kako je to? Kaj se dogaja v tej firmi? Okay. Kaj se dogaja v tej firmi? Meni se bo zmešal v tem trenutku. Okay, jaz delam tak sem honorarno. A ti tudi? Jaz tudi delam sem honorarno. Jaz tudi sem honorarno delam. Jaz ne razumem. No. Ja, kdo je pa tukaj zaposlen? Ne vem. A pa ali bo Božičenca, ali ne? Ne vem. Dej... A ti mogel bi še enega zamislil, da tot pove. Jaz tudi. Ko sem zvedel, da ne bo božičnice, potem pa nihče ni tu bil več šef. Točen to. Ko nam gre, kaj tale pesem? Brez repa pa glave, gospod Janko. In jaz tudi. Dajem odpovedaj, prav. In če pa hočete delati naprej brez mene, če vam bo uspelo, vam pa dam še zadnji na svet. Mal več gole kože. A je tako, Anže? Mal več gole kože pokaž. Ok, mislim, da smo zaključili. Hvala, Fanta. Fajn je bilo, Fanta. Fajn je bilo. To je to. Danes so dovoljne sanje. Jutri je nov dan. Kupte Herbalife. Mal razmislim, Janko. Ok. Ok, smo dobili še malo songov vmes. Aj bilo, ješ kaj,
Sorry, mi sem preklapljal, Dino, sorry, malo sem ti... Ja, neč, upoštevite to par glasovanje, no, sej, lej. Ja. Glasovi za Sašo. To je bilo res okay. Slabo, no. To je bilo res Jaz sem res, res sem čutil. Wow, Goco je pršel. Evo, vi, zapomnite si, kaj ste zdaj videli, če so vam bili mladci všeč, boste malo kasneje lahko za njih glasovali, še prej pa si bomo pogledali še eno disciplinco starcev, tako da, prosim, mladci... Se zelo lahko vsi date na pauzo za 15 minut, tako da zelo date vsi na pauzo. Gremo na WC skupin. Gremo na WC, daj, po pivo. Okay, Dino, samo en medklic, se veš, da kadaš na pauzo, pa daš play, gre od iste točke naprej. Dino, ne ve, ja. Ok, mi pa gremo naprej in sicer naslednja disciplina se, naslednji prizor pa bo vedeževanje in sicer en od starcev je vedeževalec. Kdo bo to? Što ti, pižama? Ok, jaz. Ti si se že tako vidim, da si dal faco, vse vedno faco gor. Imel boš producenta v tej tvoji vedeževalski oddaji, ta producent bo Goco, in pa probleme oziroma kaj ljudje želijo, da jim poveš o prihodnosti. To, da ljudje, vi kar začnete pisati stvari, ki si jih želite zvedeti o prihodnosti v komentarje, se pravi, karkol bi radi, da vam pove, kakšen problem, ki ga reš, mogoče kakšno vprašanje. Kaj vse, nekaj karkoli bi vprašal vedeževalca. Producent Goco bo z njim pogovarjal in bo vaše komentarčke, kaj jih, a jih vidiš na desni? Kaj so? Ja, vidim, Goco? Vidim. Ja? Dobre, ja. Okay. No, Goco bo vaše komentarje dojel noter našemu vedeževalcu. Matjaž pa je v bistvu vedeževalčeve karte, kjer bo take zelo nedefinirane Dixit karte, ki smo jih dobili v trgovini, to je to. In mi grede, če bi radi karte lahko odsurfate na spletno stran, to je to.si, pa si kupite Dixit. Jih bo tukaj dejo gor in te karte so zelo tako nedefinirane in bojo pomagale vedeževati našemu vedeževalcu. Imamo že ene par vprašanj. tako da jaz mislim, da se lahko kar vržemo v to. Torej, če ste pripravljeni, aha, pižama, ti si se odločil za ruskega vedeževalca. Vladimir. Podlegal stereotipom, ne. Ja, ja, se prav. Ok, nač, super disciplina, vedeževalec in pa Schmidt. Attention. Tre, vier, dva, tre. Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Kaj bo jutri s Tonetom. Danes imamo za vas pripravljeno prav posebno ponudbo. Vprašate dve stvari, izveste samo eno, ampak mislim, da so naši poslušalci in poslušalke oziroma gledalke in gledalci že postavili prva vprašanja. Tako da, Košak, kaj se dogaja? Vladimir, zdravo, ja, kaj bo prva stvar 2021, sprašuje. 2021, kaj se bo zgodil? Prva stvar. Kaj se bo zgodil? Prva stvar v 2021. Ja. Jaz mislim, da za to potrebujem dve karti. Malo imam dolgo roko. In še druga karta. Torej, kot vidimo, najprej bo leto 2020 odšlo. Ne? To je jasno in 2021 bo skozi vrata zasijalo kot svetlo sonce. Vzbudilo nam bo polno upanja, to da v resnici bomo dobili v anus kopje rimske legije. Tako da jaz bi pričakoval v letu 2021, predvsem poleg vseh katastrof, ki že imamo, še iznajdbo časovnega stroja in pa seveda invazijo Julija Cezarja čez Alpe. Vladimir, tri na kvadratu česga korena. Zdaj le takoj, eni hoče... Tri na kvadratu česga korena, ja. Petršil. Bravo, Vladimir, bravo. To je petršil. Pač, kar ljudje ne vajo, šesti koren je petršil, četrti je pastinak, tretji je tauranžen korene, dvojka je untavijolčen korene, ena je pa hren. Vladimir, bomo imeli za božičanco, on si tok dober, bomo imeli, tok si dober, stari, ej, res, razkurek. Tega pa ne vidim, to pa lahko sam ti vidiš, kada još čekaj. A pa vidiš kuro, okay. Stari, stari ha. Kura, Vladimir, kura, a je Slovenija, zakvaj je v obliki kure, to jih zanima. Zakvaj v obliki kure, to je vprašanje, ki potrebuje vsaj tri karte, tako da, prva karta,
druga karta, ja, zelena, karta. Rdeča, pa rumena, ja, super, bravo. Seveda, seveda, kot vidimo na prvi karti, vidimo ostarelega Milana Kučana, ki še vedno nadzoruje ne samo Slovenije, ampak celo vesolje. Ne? In ko se mu nenadoma zazdi, da je Slovenija preveč okrogla, ne? Tako kot planeti, seže v omaro. Kot vidite, tukaj se... Ama Kučan glivice na noga. Ne, nima jih zato, ker uporablja posebno mazilo, ki ga lahko dobite tudi pri nas, če kličete na številko nič 9, nič 3, 5, 6, 7 in poveste kodo Vladimir za 20% ceneje. Bravo, Vladimir, bravo. V drugi omari vidimo oblačila iz Mure, ne, seveda, konec koncev gre za tole prekmorsko panonsko navezo in ko je končno ne, zavezal ta oblačila okoli Slovenije, se je zgodilo nekaj čudnega, ne, tukaj na desni strani vidimo tukaj, to je samica od Jägermeistra, ki je prišla in posel se ga napil in so se Slovenija spotakala. Bravo, bravo, Vladimir, bravo. In ko sam nekaj bi še dodal, kaj res potrjuje, da je Sloveniji bilo namenjeno biti kura, no, samo da povem, ja, odej, če pogledaš na levit Slovenije, so škofije točno tam, kjer ima cigaret, kura škofijo. Cigaret, cigaret. Okay. A boš cigaret? A boš cigaret? Bom cigaret, potem. Bom cigaret, potem. Bom cigaret, okay. Okay. Ti, okay. Kdaj bo padla vlada? Vlada, kdaj bo padla? Vlada, kdaj bo padla, ja. ko ne bomo odstranili poledice pred stavbo, ampak videl sem neko drugo vprašanje, da so ga že dali noter, če ga lahko dobimo nazaj, lepo prosim. Ja, dajmo nazaj tisto vprašanje, dajte nazaj. Dajmo nazaj tisto vprašanje, prosim. Ti bi mogel vedeti, kjer bo to vprašanje. Neki z vnukinjo je bilo. Ja, dajte vnukinjo nazaj, no. Dajte vnukinjo nazaj. A lahko dobimo vnukinjo? Evo, daj se bo vnukinja končno poročila od Mateja, Rajter. Če pogledaj, Mateja to zanima, torej za nekaj takega potrebujem dve karti. In sicer prva karta in druga karta. Kot vidimo, je odgovor povsem jasen. Vnukinja se bo poročila, ko bo odšla v Egipt in ko bo tam ubila mitološko bitje. Seveda pa lahko namesto tega preprosto posluša venček največjih uspešnic skupine Obvezna smer s poudarkom na vokalnih solažah Naceta Vidmarja, ki je z njimi sodeloval pri prvi mali plošči. Vladimir, 30 sekund če imamo, dejmo ene štirne hiter nativa. Dejmo eno zajebano vprašanje, da nekomu rešimo življenje. Kdaj bo ustal kralj Matjaž? Hiter, z eno karto, dej. Kdaj bo ustal, ena karta, kdaj bo ustal kralj Matjaž? Kralj Matjaž bo ustal, ko se mu bo brada skrčila, ko mu jo bodo lokalni hipsteri pokradli in ko bo stal rek s končno oblazinjen. Kajti, čeprav je to največji dosežek slovenskega oblikovanja, je kurčavo trd, ko sediš na njem dolgo časa. Ja, in zdaj Andrej Pan veš, da je to in tudi Andrej Pan je naš zmagovalec naše nagradne igre. In tako večer je, dobi glivice na nogah. In glivice na nogah od Vladimira, tako. Tako, hvala. Bravo, Vladimir, super, bravo, dober si bil. Je bilo v redu, a so nam bavarjali? V redu so bili. Jaz se bojim, da bi odkril, da sem alkoholik nekoč, ne vem, zakaj. Ne, da sem alkoholik. Ne. Okej. Okay. Konc. Konc je. Konc je. Evo, okej, okay, super. Tako, evo, čestitke, zdaj ste videli, kar pridite še noter mladci, prosim, evo, videli smo en prizor mladcev, ki so začeli, kar je zmeri teži, to je treba upoštevati. In potem smo videli, kako se to dela. Tako, zdaj, pa smo videli starce, ki so odigrali en prizor in pa je ura 9, kar je za njih zelo tudi težko, tako da tudi to upoštevajte, ko boste ocenjevali in zdaj boste prišla dva komentarja. Prvi je mladinci, se pravi, lajkajte komentar mladinci, prva runda, lajk za mladince, če so vam bili všeč oni, in pa starci, prva runda, lajk za starce, če so vam bili bolj všeč starci. Tisti, ki zbere več lajkov, dobi dve točki, če je pa slučajno izenačeno, se vam podeli ena točka vsaki izmed ekip. Tako da damo eno minuto za tole glasovanje. Tako da lajkajte. Dajte malo lahko vmes, evo, malo nagovorite ljudi, zakaj bi, evo, starci, zakaj bi mogli za vas glasovati, mladci, zakaj za vas? Zato, na rojsten dan. Zato, ker na rojsten dan. In zato, ker imam še toliko koordinacije, da sem v kontrasmer vedel, kam moram puščico narisati. Tudi to. Jaz v resnici, ker tudi Robert Glik sprašuje, zakaj sem še vedno trezen, razlog je, da... Poseben razlog za slavo je bo šele zmaga tukine.
In jaz ne morem zmagati brez vaših točk, dragi ljudje. Tako da sam, jaz nisem vedel, da starci sploh preznujete rojstne dneve. Jaz mislim, da imate bolj god. Seveda, da je. Ja? God ima pa Janko, dobra. Sveti Janko, sveti Janko. Sveti Janko. Vidite na koledarčku. Kava mladci, zakaj bi za vas mogel? Meni se zdi to, da ti veš, kdo ima danes god tako, ne, a veš. Crklansko. Ja, Marijo, sveti Janko. Ja, ne vem, ne vem. Crklansko, sem iz občine crkle bil včasih, tako da. Evo. To okay. Je neki. To je neki. Ker je pa tvoj najljubši svetnik? On. To je zdaj, to bo ratel čuden. Dajmo nekaj. Mislim, da še osebno poznali. Ja, šele ratel čuden. Evo, minuta je tudi mim, tako da, Šmit, lahko prosim pogledaš, koliko ja, je trenutni lajkov. Rezultat 85 proti 34 v korist starcev. Ja, okay. Ja, ja. Jaz pa, mislim, da to, je to, kar, to je pa skor tok, toliko lajkov prednosti imate, kukor imate let več od mladcev. To je ok, bomo dali dve točki starcem. Šmit, prosim, ja, tako ja. Evo, vidimo, vse je modro. Vi ste modri, napiti. In če bo ostala modra, je lahko napiti? Na koncu nismo še pojeste. Napiti. Ne še. Ne no, še. Boste. No, mogel bi zmagati, bi imeli neko to japonsko zastavo, vidiš, zasrali smo. Zasrali ste čist. To ne nikamor, res. Ok, dve točke za starce, mi pa gremo nazaj in sicer zdaj bojo nadaljevali mladinci, tako da starci se lahko malo odpočijete, zdaj si lahko vneselo tepe, ki jih imate tle pre kraj, da vaše face držijo napete, malo odlepte. Zdaj so na vrsti... Goran si nikoli ne bo tega odpel. A ste pazili, da ima Goran toliko sivo brado, kukor da ima tako 50 let prahut, le na eni strani, ki je spal, spal je tako, boj pa spal tako. Ok, v glavnem. Ubol mi bo. V glavnem, evo, vi boste pa zdaj sinhronizirali en film. In sicer ljudje bojo v komentar napisali, o čem bo šel tale film. Šmit pa bo ta film tudi že dal noter, da vidimo. Je pa prizor iz Princess... pozabil sem, Šmit, pomagaj. Kaj? Bride, Princess Bride. Princess Bride, hvala. Iz Princess Bride prizor je. Tako. In sicer imamo eno punco, ki je Šmit ne more govoriti, ker pač je režiser danes. Tako da bo en od vas mogel igrati govoriti punco. Kdo bi bil to? Imamo dva glavna lika, pa je ne par manjših, res manjših stranskih, ki bo ta tret delal. Tako da, kako bi si razdelili to? Ja, daj bo jaz tim punco. Jaz sem se še mutiral, tako da... Lahko si pa ti punca, okay. Ja, mogoče, ker si najmlajši. Škrli, ti si punca? Ja. Ok. Ja. Dino, ti si poj fant, ali kaj? Ali bi bil tim fant? Kdo bi bil fant? Mislim, o vas načeloma fanta. Načeloma. Škrlima. Ok, se pravi, vi pa napište o čem... Odkdaj pa je Liza o tem... Odkdaj pa je Liza o tem stream. Njegova dvojčica. V glavnem... Kdo odvaja bo fant? Bo Karen fant, pa bom jaz vsi ostali. Ok, Dino je vsi ostali, res je ful malo, ampak boš videl. Bom takrat zasijal, no. Ok, zasijal. Se pravi, prizor je lahko, da gre na roke pred perilo, ali pa da je včeraj dobila prvo mesto. mi je že dobro, da sem se izuzel iz tega prizora. gremo v to? Lej, ja, gremo. Paket. Zakaj pa ne? Dajmo videti, koliko o... ženski anatomiji ve rokško že. En je hodil, ki je Sašo videl, da že zgubljamo, pa je tako, dejte čez. Gremo to. Dejmo all in o to. Pajmo all in o to. Ok. Ali pa zaljubljeno, fajmo štra... Ne, v redu je. To je čisto redu. To je meni čisto redu. Včeraj je dobila prvo mesto. Oh, Jesus. Ne, ni mi v redu. No, ja, v redu je. Zdaj sem že rekel. To je to. Ok. To je naš predlog. O tem bo ta prizor. Zdaj pa upam, da ste pripravljeni. Uh-huh. Sprav, Tim je fant, Škrlep je že spremenil spod. Dino je pa karkol druga, se bo še rabil. Delamo pa Princess Bride. Dame in gospodje, uživajte v skupini mladincev. Attention! 3, 4, 2, 3! Oh,
oblika ni bila od nikde. Jo ni bila od nikde rdeča ta oblika. Oh, tudi moja ni bila od nikdaj črna, dokler nisem bil na stranišču. Ja, ampak nikaj se je zgodilo. Ne, ne. Kaj pa se ti je lahko zgodilo, dekle? Si mar že 14? Ne, jutr bom. Jutri? Torej si prezgodaj dobila. Lahko ti pomagam vseeno. Prihajam ja. Do tebe od ozadaj, da bom preveril, kako je v tej smeri. Veter piha. Oh, joj, kaj v tej smeri? Ja, moram priznati, da imaš lepe brke. Ja, jaz pa nimam brkov. Ampak, viš kaj, sem pa že odrasla ženska, jaz mislim. In jaz sem odrasel moški in lahko te gledam od ozadaj sedaj, ko si vsa v rdečem kot pravi cvet plodnosti. Ampak to je cvet čudna plodnosti, baba. Cvet plodnosti, sem rekel. Cvet plodnosti. Cvet. Ja, ampak. Poglej, to se pač zgodi, najbrž so te že ostale ženske poučile v tem. Dovolj si stara, godna za možitev. Veter. Ja. Ampak. Mat mi bojo rekel, da zdaj pa moram, da zdaj pa ni druge variante. Mat bojo rekel, ampak rečem ti tudi jaz, bi se poročila z mano. Oh! Veter. Sedaj si dovolj stara za seks, se pravi, bi te rad poročil. Veter. Danes pa kar piha. Danes kar piha, ker pomeni, da je to znak sreče. Veš kaj? Jaz. Kaj? Povej mi, če upaš. Povej mi, če upaš, ko nosim to temno obleko za tvoj poročni dan. Rada bi videla tvoje oči, preden rečem. Ja, tvoje oči, ne pa da se skriva za tole masko. Kon. Ja, povej, kdo so to? Au. O moj bog, Zoro, moj Zoro. Evo, brez maske, kot si hotla. Blam. O, ja, tam nekdo pada po hribu, dole. Dole padala ste po hribu. O, jaz ne vem, točno ne gremo tja, ali naj samo tukaj gledamo. Veter. Zajahajmo. Kokon. Uf, tole je bilo pa kar preizkušnja. A si v redu? Si še ženska. Sedaj mi vidiš v obraz. Kako lepe oči imaš. Jaz sem sam to hotla videti. Pa saj oči si že videla prej, se so bile lukne za njih. Ok. Jesus Christ. Ok, lahko prijete vsi noter. Veter je... Mislim, da je bi mogel biti... Veter je zmagal. V kredici bi mogel biti Veter noter. Mislim, da je Dino najde svojo vlogo. Čakam vesno za stransko, tako da... Ali dajo vesno za stransko. Dobo boš, Karpo. To je, kako je izdovalo filme s tem financirati. To je. No, pa smo spet nazaj pri politiki. Aloh, ja, to je treba. Se pravi, Dino je one man sound effect guy. Mm-hmm. Dejte ga zaposliti, rap, službo in odlično... Okay. Tudi elemente lahko ponaša. To je vse. Ok, zdaj ste videli mladce, oziroma mladince ste videli in tudi lahko izsvojili. Kako. Ok, mladinci, ugasnite kamere, zdaj bojo še starci pokazali svoje in sicer. Mi bomo pa gledali en športni klip si bomo pogledali in sicer škarli, imamo... Škarli, ti si mladinec, vse veš, ne? Ti imaš kamero izklopiti. Ja, škarli. Mislim, da nam opazali, sam bomo. Hote ostati v dobri družbi. Hote se kje noči. Dele smo mogli kar potruniti, fanti. Tole je bilo zdaj le kar dobro. To je bilo fajn. Svež veter je zapihal, ne v njihovih vrstah. Svež veter je bil. Okay. Zdaj bomo gledali dva športna komentatorja, ki bosta komentirala en video enega čudnega športa, ki so ga s Šmitom izbrala prejle.
Zdaj si bomo pogledali samo en screenshot iz tega videa, pa nam bojo ljudje povedali, kakšen šport je to. To je nek izmišljen šport, kaj bi lahko ta šport bil. Napišite v komentarje, kaj bi to lahko bilo. In ta šport bosta komentirala. Kjer je dva pa bosta to? Ne, lahko jaz z veseljem. No. Ok, Matjaž, rojstnodnevni Matjaž, pa? Bogoco? Ali bo pižama? Jah, ne vem, no, pa ne. Dajmo dajte vse to boljše, no, dajmo pa ali bom jaz, ne? Super. Da, ne, pižama, pižama, tam. Bom jaz efekte imel čez, Se se lahko kdo še vključi noter, če res želi. Ok, se pravi, izmišljen šport, ki ga vidim, se pravi, to bo neko tekmovanje, verjetno kakšno svetovno prvenstvo ali pa kaj v... tale mi je všeč, taj kar smišno. Pucanje dimnika imamo, skok v maskah, mahanje nadaljavo. To bo prvi na Triglavu, gimnastika za seniorje, ne bo se spravljajo. Mene ta pucanje dimnika mi je kar v redu, se strinjamo? Ja, v redu, v redu. Se pravi, to je pucanje, to je neko tekmovanje, to je neko tekmovanje v pucanju dimnika. Imamo en video pripravljen, Schmidt je vajna režija, se pravi, če hočete pauzo, če hočete nazaj kaj pogledati, če hočete, da se kaj upočasni ali pa pohitri, se obrnite na Schmidta. On je, samo rečete režiji, če lahko to naredi in bo on to naredil. To je pa to, vidva sta komentatorja, začnete, naredite en lep povod v oddajco, pa gremo komentirati ta vajn šport, ki je, če sta si zapomnila, pucanje dimnika. Ne? Ok? Uhum. Smo pripravljeni? Ok, pa dame in gospodje, uživajte v prizoru starcev in Schmidt. Attention. 3, 4, 2, 3. Lepo pozdravljeni v večernem športu, z vami sem Boris, pojedel veverico. Danes gledamo hitrostno čiščenje dimnikov in z mano v studiju prav posebni gost, sedemkratni slovenski prvak v tej izjemno nevarni in zahtevni disciplini, Črtomir Črnič. Pozdravljeni. Črtomir Črnič, tako. Lep pozdrav tudi vam. Ja. Ja. Kako se počutite? Smo na pragu zadnje bitke finala svetovnega prvenstva. Kje vidite pasti današnje etape? Gre za mlajše ljudi, ne? Gre za mlajše tekmovalce, ki so hitrejši, zdržljivejši, a manjko izkušen bo naredil svoje. Manjko izkušen se bo zgodilo, proti koncu bomo videli, ne, bo neki, no, tukaj že vidimo, ne, prva ta bela bo postavila dimnik, ne, se pravi, postavijo beli, tako, beli postavljajo dimnik in rdečih predeh. Tako, ja, pri tem jih ovirajo, no, vidite, kot dajo vsi roke gor, dimnik stoji, ne? Dimnik stoji, ampak to je zelo uvod, tu pa že vidimo tako. Prvi poizkus. Prvi poizkus, ja. Tako kot sem rekel, ne, zelo hitro, ne, zelo hitro je splezal gor, tukaj se bo postavil, ne? Spretno kot opica sorte makaki. Ja, ampak tukaj se je ostavil, ne? Zdaj tukaj on ne ve, ne najde vhoda. Ne najde vhoda in zdaj mu spodaj mu poskušajo povedati, ne? Kaj ne naredi. Ampak gledaj, vsako svojo smer. Vsako svojo smer. Ne. To je to manjko izkušen. Ne. To je to manjko izkušen, vidi, ki bomo kasneje videli rdečo ekipo, bomo videli, da bo nekaj čist drugega. Ne. Jaz mislim, da se zdaj rdeča se pripravlja v ozadju, če jaz tole prav vidim. Tako. A bo tukaj mogoče prišlo do nenadnega napada? A se zna zgoditi napad, tak drzen napad? Pričakujemo ga v nekih sekundah, ne? Tako, evo, ampak oni gre v mimo, ne? Poglejte, kakšno nešportno vedenje, tako kot sem rekel, oni bodo zdaj poskušali spraviti tega z dimnika dol. Ja. Bi on že prej videl lukno, bi on že upravil, bi bila stvar Bi bilo že konc, ne? Bi bilo že konc, tako pa sta se... Ta šansa. In zdaj gre gor, poglej. Ja, poglejte. Dajmo to še enkrat, drama!
drama. Še enkrat, lahko še enkrat vidimo tale del, kako je se je rdeči pospel proti dimniku in kaj je naredil ta, ki je na vrhu dimnika. Ne? Poglejte ga kot Feniks. Poletel je po hrbtih. Gre za dvojni foks. Gre za dvojni foks. To je en element, ki ga učijo samo v singapurski šoli. Samo v singapurski šoli učijo dvojni foks. Ne? Dvojni in njemu je zdaj uspel. Evo, in še gor. A bo dimnik padel. A bo dimnik padel, črto mi. Jaz nisem prvič videl, da posnetek mora vedeti. Ampak glede na to, kako so beli slabo začeli, sem pripričan, da bo. Ta dimnik je manj stabilen od naše vlade. Črnič, evo, sem tako, ne, da je vedel sem. No, ja, vedel sem tako. Gre za to, no poraz, in tako je rdeči zvonce, poglejte. Ja. Rdeči se enostavno, enostavno vice Singapurci, ne, tukaj leče, lahko tudi malo hitrej gremo, ne, konc konc, ja, to je posnetek. Ja. Ne. Rdeči so vsi 50 plus, ne, morate vedeti. Ja, in se vid, ne, in tudi singapurska šola. Tako, in zmaga, zmaga, dokončna zmaga. Dokončna mislim pa, da imamo, Črtomir, imamo pa za mikrofonom tudi že kapetana zmagovite ekipe Singapurja, Van Lihdima in prosim, če tako izjavo Van Lihdima slišimo za, kaj povedal no, po koncu. Van Lihdima. Halo, ja, jaz mislim, da to tukaj ta naša ekipa, ki je zmagala, a ne, ki smo trdeči premagali tabele, da mislim, da to je čist preveč aktualno politična šala bila in da bojo zaradi vas kut kiks zdaj ukinali. Ja, to je bilo hvala, na ključe. Hvala, ne, za, tak, hvala za to skrb, ja, ja, dame in gospodje, Van Lihdim. Ampak tako ne, Črtomir, kdaj pa misliš, da bo ta šport prišel na olimpijske igre? No, zdaj tukaj tekme. Da, ta šport je že bil na olimpijskih igrah. Ne? Igrali smo v Atenah, pa dolg časa ne. Potem ne bi ga pa igrali v Madridu 1964, pa je prišlo v zadnjem trenutku do spremembe, ker ta edina ekipa, ki se je prijavila, ni prišla do do Španije. Tako da čakamo za naprej, ne, Tokio mogoče. Ne? Hvala lepa, drage gledalke, dragi gledalci, da ste bili z nami. Prenos pa, kot je v navadi za ta šport, zaključujemo z minuto molka za Timoteja Pogumniča, ki je žalostno preminul pri postavljanju rekorda v dimniku v Trbovljah. Ne? Hvala. Zakaj smo? Prosim, da se nekaj, da smer, minuta ja, je. Sorry, se pročujem. In konc, ok, ne, tako. Ne, minut. Ne, konc. Spoštovanja, nobenega. Konc. Sorry, no. Ok, super, lahko si prijete nazaj noter, tudi mladci. December 2020, ko Sašo Stare javno pokaže, da nima spoštovanja do mrtvih. To je sam to. Niti minute. Bi bilo noro, niti minute. Moraš šel iti naprej. Ej, jaz mislim, da tole je bilo kar dober, sicer sem ni bilo vetra, ne. Ni bilo pa vetra. Vetra pa ne vem, ne. Zdaj bomo videli, ne. Jaz osebno, jaz zdaj ne vem, komu bi dal točko, ampak to... Vemo, komu ne bi dal minute molka, ne. To pa ne. To je res, ja. To minute molke pa ne delam, zato ker mi je bolj mar za gledalce, kot pa za... minuto molka. Ja, rojsten dan, evo, no sej, to je pa to. Zdaj bomo dobili spet dva komentarja, Schmidt bo spet dal, sprav, en je za mladince, en je pa za starce in če vam bil bolj všeč prizor, kjer smo sinhronizirali film in so mladinci uponašali pogovor o menstruaciji, kjer je bilo vsem narodno in pa... In pa poslušali odlično interpretacijo vetra in kopitljanja kon, potem glasujte za mladce, če pa so vam bili bolj cool starci in pa tale odličen, ko je bilo že pucanje dimnikov, pa lahko glasujte za njih, plus en od njih ima rojsten dan. Po drugi strani je pa v premladcih je pa Škrlep, ki se je praktično včeraj rodil, tako da, a veš, to je skoraj isto, ne? Tako da, če ne glasujete za starce, bo Medo ostal brez domovanja, ker se bo ves let na Antarktiki stopil. Jaz sem se še nekaj spomnil, ne? Jaz pa nisem doma, pa je ura pol deset. Minuta molka za Gorana, minuta molka za Gorana. Ala. Res. Bomo na Paypal. Inač, zdaj moraš, da moraš spati tle, kjer si. Vse to je službena pot. Jesus. Sam, goto, Dino ni nikoli doma. Ha? Pomislim na to. Ja, se na ulici. Okay. Še 20 sekund časa imate za glasovanje. Dva
komentarje ste zunaj, dajte jih lajka, tiste, ki so jim bili bolj všeč. Prej, ko boste lajkali, prej bo Goco lahko dobo kazan. Ampak kdo moč napisati en razlog? Ja. Lahko naredimo crowdfunding za Gotutovo kazan. No, lej, evo, če smo želi pri crowdfundingu, Šmit, a lahko vržeš še en komentar, pa vržeš naš PayPal gor, če nam hočete pomagati. Načeloma si pomagamo s tem, da kupimo kakšne mikrofone, kamere, luči, te zadeve, pa nam malo pomagate s tem. Vsak evro, mislim, mi to zdaj delamo, ker moramo nastopati, tako da vsak evro, ki nam ga date, ful vam hvala, to nam ful veliko pomeni. V primeru Gotutovi kazni bomo tudi to zraven prispevali. Jaz upam, da ne, da boš prišel brez kazni domov, ampak v tem primeru bomo seveda iz PayPala tudi to prispevali, tako da dejte, če ne vem všeč, kar delamo. Goran, pa če bi nekaj podporali. Jaz ti obrazec kazni pa si razdeliva na pol palka, bojo kot kik zdali. Nikoliko je kazni. 3 milijone evrov. Ok, tudi glasovanje je že poteklo. Šmit, prosim, povej. Ja, rezultat je 87 proti 26 v korist mladincev. To. Mladinci so dobili 2 točke. Mladinci so dobili 2 točke. Veter je zmagal. Srečko, ko so bili feni. Trenutno imamo izenačenje. 2-2. Južna Koreja zdaj. Ema Južna Koreja. Bolje je tole ena čudna pobarvana razpočnica. Še četvedno za 4 točke, nek ta graf. Ok. Sem enega. Več grafov je stari. Goco 5-1, 9-1, 9. Evo, nič, tole, če nas hočete podpreti, ful vam hvala, bomo zelo hvaležni, še posebej Goco, ki ne bo rabil jeti v zapor zaradi tega. In pa, zdaj pa gremo naprej, se pravi, imamo izenačenje na naslednji, v naslednji igri se bo odločil, kdo je zmagovalec. V naslednji igri je samo ena točka, ki gre lahko samo eni skupini, nobenega deljenja, nič ni, to zdaj le bo odločilo in gremo en, česa ne rečeš. In sicer ljudje bojo v komentarje napisali, česa ne rečeš ali pa narediš v neki situaciji. Tako da prosim v komentarje dejte naše situacije in potem vam bomo mi povedali, kaj so najslabše stvari za reči ali pa narediti v eni situaciji. Recimo primer bi bil, česa ne rečeš na pogrebu in, ali pa kaj taga in bi potem mogli narediti, česa ne rečeš na pogrebu, a ne, bi bilo recimo dobro. No. Zmer si malo seks. Pač to ne rečeš, ne? To je narobe, na ta način. Tako da dajte vse različne situacije, katerih ne narediš, ali pa česa ne narediš, ali pa česa ne rečeš v neki situaciji. In pa zdaj boste mogli opazovati, kako dober sodelujejo starci, pa kako dober mladinci in tisti, ki bojo bolj delali, tisti, ki vam bojo bolj všeč, bodo šli v naslednji krog tekmovanja. Dajmo seveda ne pozabiti, da je to turnir. Tisti, ki danes zmagajo, grejo v finale. Finale je v četrtek. Jutri imamo pa še eno tekmo, kjer se spopadajo... kako smo že zrelci, podmerovani? Zrelci in pa mulci. In pa mulci. Tako, še ena mlajša skupina obstaja od mladincev, ki so mulci in pa zrelci smo pa jaz, Nates pa Rok, Bohen. Ki se bomo... Bohen, ja, sorry. Hashtag pravica za Bohna. jaz Bohen pa Nates, ki se bomo spopadali s še mlajšimi. In potem v četrtek pa finale zmagovalcev obeh večerov. Se pravi, imamo kar že nekaj, že komentarjev in situacij, tako da mislim, da je najboljše, da kar začnemo. Bodite pozorni, kdo se je bolj nasmejal, starci ali mladinci in na koncu boste oddali še zadnji glas. Zdaj pa, dame in gospodje, uživajte v še zadnji disciplini. Šmit? Attention! 3, 4, 2, 3! Česa ne rečeš, ko greš kupiti avto, pol lahko tudi več plačam, ali kaj? Česa ne rečeš, ko greš kupiti avto? Ja, vi kar nazaj prevrte. Sej tudi video kaseta, ki smo vračali, smo jih nazaj prevrteli. Česa ne rečeš, ko greš kupiti nov avto?
A jugotov pa nimate? Ne. Če sa ne rečeš, ko greš kupit avto? Ja, to truplo kar ne odpustite. To truplo lahko kar ne odpustite. Če se ne rečeš, ko greš kupit avto, a me te tudi tacga za enkratno uporabo. Če se ne rečeš, ko greš kupit avto, a unik za osmimi kolesi pa nimate več, je vse to nin pobral. Ok, naslednja, ko, če se ne rečeš, ali pa narediš, ko daš odpoved. Če se ne rečeš, kar izvoli. Ko, ne daš, ko daš odpoved. Ne, vse drugače ste mi cool, kot friendi, smo čisto v redu. Če se ne rečeš, ko daš odpoved. A lahko še vsem v tej pisarni, pol imam zoom? Če se ne rečeš, ko daš odpoved. A te monitorje od računalnikov rabite, ali jaz lahko vzamem? A je to vaše? Koga je to zdaj? Je to... Ne vem. Če se ne rečeš, ko daš odpoved. Ej, če sem bil pa cool, bom pa pustil tle en PayPal link, pa dejte plisno. Če se ne rečeš, ko daš odpoved. Aha, sorry. Ja. Kaj daj, se vrej. Če se ne rečeš, ko daš odpoved. Ne vem, kaj sem hotel reči. Če se ne rečeš, ko greš po 21-ih ven in te dobijo. Ampak jaz sem bil nekud kiks predstavil, vse je cool. Če se ne rečeš, ko greš po 21. van, niti dobijo. Ampak jaz nisem šel, kaj sem veter. Če se ne rečeš, ko greš po 21. van, niti dobijo. Če se ne rečeš, we will assimilate you, the resistance is futile. Če se ne rečeš, ko greš po 21. van, niti dobijo. Ne, se ni panike, se sem zmenil, da me na vladi drug teden zaposlijo, pa bo cool. Če se ne rečeš, ko greš po 21. ven in te dobijo, ampak vi ste po 21. zunaj, jaz sem vas dobil. Če se ne rečeš, ko greš po 21. ven in te dobijo, a vi sploh veste, kdo sem? Ne veste, a? Suckers! Če se ne rečeš, ko greš po 21. ven in te dobijo. Sorry, jaz sem še na poletnem času. Ja, sem imel podobno. Če se ne rečeš, ko greš po 21. ven in te dobijo. Sorry, sem lih iz Londona prinesel. Če se ne rečeš, ko greš po 21. ven in te dobijo. Ej, sorry, jaz sem z Besnice, prinesel še 2013. Če se ne rečeš, ko greš ven po 21. in te dobijo. A pa vi veste, da jaz poznam Šarca. Pa da sem zmišljel. Konc, prima! Moral je. Ne, sorry, tane. Če se ne rečeš, ko se žena zredi. Nič nisem opazil, taka si kot vedno. Če se ne rečeš, ko se žena zredi. Ti se pa zredila, a? Če se ne rečeš, ko se žena zredi. Ej, babe, mi da sva stok si podobna, ej. Če se ne rečeš, ko se žena zredi, kako da si noseča, če pa nisva seksala? Wow. Če se ne rečeš, ko se žena zredi, če se ne rečeš, ko se žena zredi, ej, baby, a sem te prej oplodil, a si dala 30 kilc gor? Če se ne rečeš, ko se žena zredi, a si se... Grem kar samo od sebe v dnevno spat. Če se ne rečeš, ko se žena zredi, zaden cajt. Če se ne rečeš, ko se žena zredi. Ej, veš kaj, sem prodal tvoj airbag v avto, ko ga očitno več ne rabiš. Ok, gremo še enega, to je to zaden. Če se ne rečeš, ko te zalotjo pijanga na pohanga. Kakšen tork sreda, kva? Biljard! Če se ne rečeš, ko te zalotijo pijanga na pohanga. Ampak jaz imam danes rojsten dan, glasujte, zami so glasovali. Če se ne rečeš... To je,
Ko te zalotijo na pohanga. Jaz sem tvoj Dunajc. Čisto ne rečeš, ko te zalotijo pijanga na pohanga. Ampak jaz nisem človek, jaz sem kokon, kokon, kokon. Česa ne rečeš, ko te zalotijo pijanga na pohanga. Ampak se to sploh ni problem. Problem je, da sem zuni po deveti. Česa ne rečeš, ko te zalotijo pijanga. A lahko še enkrat pihne, ker sem zdi, da ne kaže dost. Česa ne rečeš, ko te zalotijo pijanga na pohanga. Pa sej sem šel z avtom, ker nisem mogel hoditi. Česa ne rečeš, ko te zalotijo pijanga. Tudi temu bomo status ukinili, tudi temu bomo status ukinili, tudi dana več kot ljudi. Faja. A je to to? A smo zaključili s statementom? Jezni pa status je zaključil predstavo. Seveda. Ok, s tem, evo, to je to. Prvi dan spopada generaciji je zdaj ravno kar bil zaključen. Edina stvar, na katero še čakamo, pa je glasovanje. Tako da zdaj bo Schmidt spet dal dva komentarja. Enega glasujete, če vam je, so bili bolj všeč mladinci, ta druga pa glasujete, če so vam bili, oziroma ga lajkate, če so vam bili bolj všeč starci. Zdaj le pomislite, kdo vas je bolj nasmejal, starejši improvizatori ali teli babyface, killeri tamle, kdo vas je bolj ubil s smehom in lajkite. Evo, temu bom dal ene dve minutki časa, da tole res pravilno dobimo čim več glasov. V mestnem času pa lahko povabim ljudi, da povemo, kaj delate, kje vas lahko vidijo. Mogoče začnemo s starci, ki bojo manj časa na tem svetu. Imate kakšen projekt, kje te lahko ljudje pofollowajo, najdejo, mogoče začnemo pri Gocotu? Pejte na Dom kulture Kamnika ali pa Kulturno društvo Predmožica, pa k festival Kamfest, pa pogledajte na YouTube, kaj se dogaja, predvsem Dom kulture Kamnik je zdajle full enih zadev, pa počekirajte nas skupaj s Čupakabro, bomo še pred novim letom ponovili ogneno predstavo z edinim možnim imenom Sodrga. Ok, pižama. Jaz si tako še zmer vsak tork prepovedujem na svojemu Facebooku pravilce, za otroke drugače pa tale stvarca, če je tako ne, Reformatorji v stripu, ena nova zadevca, spet dal smo k Trubarju Bohoriču pa Dalmatinu Jodo, tako da jaz mislim, da bo, če ne drugi, ga bo Goran to prebral, ker mislim, da je bolj Star Wars fan, ker Star Trek drugače, pa jaz bi sam vsem na dušo položil, vsak vaš like za starce zapolni vrzeli v naših postov poroznih postov. Ej, ne sam to, pa to ne vpliva zdaj na vaše glasove, ampak ne sam, da si bo Gorco lahko prebral to knjigo, tudi en izmed vas gledalcev si bo lahko prebral to knjigo, ker je pižama dobrovoljno dal. Mislim, da to spodno. Nekdo hoče celo tvojo spodno knjižno polico. To ne, ampak bo pa na voljo ena knjiga in sicer tole, ki je ravno kar... Reformatorji? Pa dam še en takle dober podstavk za pir, toliko, da lahko pir s flašo trešnete po glavu. Ja, dej. Pa še peklajo enega pošarka, mora rojstni dan, ki bo danes pil pa. Še eno nalepko od glav, pa je. Še eno avokado kadavra bom dal zraven. Ampak to ne vpliva na vaše glasove. Pejte na Kutkik spletno stran, tam je nagradna igra, kjer morate napisati pod fotko te knjige, ki smo jo ravno kar videli, Reformatorji, morate napisati stavek v čim bolj starinski slovenščini. Nagradna igra traja do sobote in sicer na koncu bomo pa pižama, pa mi se bomo odločili, kjer je najboljši stavek v čim bolj starinski slovenščini in srečni zmagovalec dobi to knjigo. Peklaj, povej, kjer lahko ljudje tebe najdejo. Na Facebooku od Kuda Kiks, kjer skozi nekaj afne guncamo na netih, to veste, kaj ste kle. Na mojem Facebooku, na mojem Instagramu, pa seveda v trgovini, to je to, ki je zrihtala tudi Dixit karte, tako da odsurfite to tja, kaj hodobno. Dejte. Podprite, cool so, dobro delajo. Zdaj pa mladinci, upam, da imate kaj za potalat. Lahko sam povem, zdaj... da ful hiter pošlejo, pa če ful naročiš, ponovače kaj zraven pritaknejo. Okay. Carje so, carje so. Jaz sem zmeri red obiskval, ko sem hodil okoli po stari Ljubljani. Spoiler. Okay, enkrat... niso nam dal denarja, ne rabimo tega dela.
Dino, povej. Na Klej Kutkiks, Facebook, vsak tork, vedno. Na Instagramu lepa afna, pofollowajte me. Na TikToku isto lepa afna, sam followaj, stari. Mi bomo dali, če zmagamo, 1000 evrov, ne, to ne vpliva na, na glasovanje, ne se sekirati. Whatever, gremo naprej. Ok. Tim, kje te ljudje lahko najdejo? Ja, lahko lajkate, sledite karkoli snik, Slovensko narodno impro gledališče, ampak trenutno v korona časih tam bolj nič ne dogaja, tako da lahko lajkate, ali sledite Zarota Bebcev. Zarota Bebcev. Povej, kaj je Zarota Bebcev, čisto hiter. Ja. To je kao band. To je tvoj band, a si ti edin v bandu? Ne, tudi drugi ljudje so zraven. Ok, ampak, no, super. Sem jaz. Cool band je, pogledajte si jih in pa Škrli, povej. Kude komade, mene v vseh kuharskih šovih lahko najdete, Jamie Oliver je šel v penzijo, si odprl en spot. Ne, tudi daj sem na Kiksovih kanalih, kaj streamam. Drugač pa folk, glejte Ljubljana TV, to je televizija on the, oni nam the rise. To, to zdaj jim bomo račun še poslali, Škrlep, zaradi tega, ja, kar ja, si... Un slogan, Ljubljana TV. Ok. Ja, si Luki v službo, sam še na boljš gremo. Je, jaz sem ja. Tudi snemal za njih nekaj. Za, jaz moram reči, da je Ljubljana TV prav fajn, no danes smo snemali nekaj za njih, prav fino. Nehimo, če ne pošiljamo računov, nehimo delati tole. Ne, drugače, lej, pofollowajte vse to, glejte, valjda. Imeli smo pa točno 4 minute in 20 sekund, haha, 420, je bila časa za glasovanje. Štekam. Šmit, povej mi končne rezultate. Prosim. Sašo, ne boš verjel, trenutno bo. Lajki stojijo 78 proti 77. Kaj? Da gremo jaz hitro lajkaš. Bom počakal. Ne, ne, zdaj pa 79 proti 78. Evo, to se dejansko, jaz bi predlagal, da počakamo še 10 sekund, ker nočno... No, dej, 10 sekund, če damo temu. Evo, zdaj le lahko čustveno vplivate na glasovanje. Dajmo. Kdo bo zmagal? Kdo mora zmagati? Nekdo jaz imam umetne noge, jaz imam umetne noge. Zato se me nikoli ne vitle. Sam sem jaz sem z besence bil. Oh, fuck, pižama je zmagal, ja, ok, konci. To, pižama. Jaz bom kuška posvojil, da zmagamo. Kuška bom jaz bom škrlepa posvojil in dvema tačkama. Dino, ti ne moreš škrlepa posvojiti. Zakaj Dino to praviš kužak? Ja, ne moreš kaj. Mene bojo policaji pretepli zaradi tega šova, ki niti honoriran. Sred kamenka me bodo tepli, po men bodo... Ok, 40 ja, sekund je bilo, ne 10. Šmit, povej mi rezultat. Ok, zdaj ta zadnja verzija, ki jo jaz trenutno vidim, je 83 proti 81 v korist. Attention! 3, 4, 2, 3! Mladincov! Ok! Ok, za dve, to je bilo pa tok bliz, da ni res. To je bilo pa okay. Prave noge, 86, 84, tako da noro. Jaz mislim, okay. Da to pomeni, da gremo mi v boju v finale. Ja, meni se tudi zdi. Meni je to good, drugač. Jaz mislim, skor. Da mi trije smo zaribali, če bi si šli sami dati lajke, bi zmagali. Yeah. Ja, mogli bi v mesto narediti, res je. A vi niste tega naredili, kva? Ne, vi imamo Facebooka. Ker ne morem imeti, starci ne znajo imeti dveh zavihkov odprtih, to je pa scena. A zdaj so pogumni, prej ste bili pa vsi tako, jo upamo, jaz bom posvojil to, pa posvojil tist, zdaj ste pa vsi, ne znajo zavihkov. Okay. Tako, dame in gospodje, evo, dobili smo prvega zmagovalca, to so mladinci, šlo je za las in mladinci jih še imajo. tako da, čestitke, seveda, ampak... Majce dol, res je, vsi dajte majce dol. Ne vem pa, se pa starci, vi čestitke za odlično drugo mesto, vi se lahko odlično počute, šlo je res za toliko malo, da to je grozno. To sploh ni zmaga, če mene vprašaš, je pa po teh tehnično po pravilih je, ampak zares pa ni. To pomeni, da se nam bojo mladinci pridružili v četrtek, a to je trenutno, to je že mim, mi smo že razglasili, ni več, lahko nekaj. Ni več, to ne vem, jaz sem sam hodil postavljati. Ja. Zadnji sodnik, ko živiš. Tudi mislim, da je folk za nalaž. Držal, veš, da bi bilo. Ja, ja. Mi imamo publiko, ki ni znala glasovati. Jaz bi sam na to izpostavil. Jaz bi sam rekel, lahko naslednjič, ko bomo tekmovali, če imamo glasovanje z dopisnicami. Ja, ja. Lahko. Lahko. Hoče jo ukradati. Čakamo glasovanje iz tujine. Ne, vredne. Ej, iz tujine. Ano, tri count. Glasovi iz besence še niso prišli, drugač, to je res.
Tudi ne bojo še ne dve leti, tako da imamo še neki čas. Da mi trenutno resnica bila štrišele na sporedu. Ej, starci, najlepša hvala, bilo je fantastično, čestitke za drugo mesto, žal ne greste v finale, mladinci, mi se pa vidimo v četrtek, ko se boste spopali proti zmagovalcem jutrišnjega dneva. Jutar bomo gledali mulce, ki se bojo spopadali z zrelci, se pravi, gledali boste mene, Roka, oziroma Bohna, Šmita, pa še Jureta, Taro, pa pozabil sem še ta tretjega. In Kovca se bo po nas. Se bo, se boste jutri videli. Jutri nas gledajte, pa bo. Kako so to naštimali? Si predstavljaš to mesarsko hlanje jutri, ne? Ja, stare si dal te lahke, a veš, kaj videl, da drugače nima šans za stare. Stare ni delal te razporeditve. To je Bohan delal. Ker je pred sebe une neke, ja super, res, res fajn. Ej, Goco, kdaj greš ti domov, pa kje boš šel? Sam en telefonski klic bom naredil. Ja, veš kaj, kaj ne jim zdaj rečem, da sem zamujam pa zgubu sem. Ok, nič, gledalci, hvala, ker ste nas gledali. Še enkrat bo dal zdajle Schmidt en linkič za PayPal, ne pozabiti, če nam lahko pomagate, pa darujete kakšen... Ker sem evro, bo to cool, ker nam ful pomaga, ful cenimo in ful vam hvala, da nam pomagate, pa še bolj hvala, da nam stojite ob strani vsta čas, ko stvarjamo takole prek spleta. Tole vsi vemo, da ni idealno, ampak je pa vse, kar imamo zdajle, tako da se imemo čim bolj fajn in še naprej se bomo imeli. Hvala vam, da gledate, hvala, da nas podpirate, pa hvala vam, da ste prišli igrati danes. Še enkrat Rok Škrlep, Tim Keren, Dino Kapetanovič, Goran Završnik, Goco, Boštjan Goren s pižama in pa Matjaž Peklaj, slavljenec, ki pač je zgubil, se pravi ima tako kontradiktorna čustva danes. Vseb gre pa zdaj lahko pit. Najlepša hvala za čudovito tekmo. Se vidimo jutar, četrtek, soboto, fajn bote. Čau. Že nagrada odpade. Ja. Čau. Nagrada odpade, ker nismo zmagali. Jaz pikam v četrtek, skuškam, sam povem. Ej, se vidimo, folk. Čau. Čau. Šmit odklop.